Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Pozdravljeni in dobrodošli na današnji novinarski konferenci, na kateri se želimo v kontekstu priprave nove zdravstvene reforme odzvati tudi na Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije in kot je običajno z naše strani želimo predstaviti naš pogled, naše rešitve in naše videnje, kje in kako je potrebno ukrepati na področju zdravstvene reforme. Seveda vse utemeljeno z podatki iz našega bogatega informacijskega sistema in pa izkušnjami, ki jih imamo. Ne nazadnje tudi z poznavanjem sistemov v tujini. Z nami je danes generalna direktorica Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije, docent dr. Tatjana Mlakar, ki predajam tudi besedo, prosim. Hvala, Damjan. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Dovolite, da v uvodu res predstavimo pogled Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije na te ključne vidike zdravstvene reforme. Namreč v Zavodu za zdravstveno zavarovanje si že več kot 10 let prizadevamo za spremembo naše vloge v zdravstvenem sistemu. Želimo si aktivnejše vloge, take, kot jo imajo primerljive nemške in avstrijske bolniške blagajne ali pa seveda tudi estonski zavod za zdravstveno zavarovanje, ki ga je pred nedavnim kot vzor predstavil tudi minister za zdravje. Vendar pa za vse to je pač potrebna tudi sprememba zakonodaje ali pa predvsem sprememba zakonodaje. Predvsem pričakujemo našo aktivnejšo vlogo plačnika in kupca zdravstvenih storitev, ki bo po načeli gospodarnosti in zdravstvene ekonomike ter na podlagi stroškovnih analiz izvajalcev postavljal realne cene zdravstvenih storitev ter zakupil programe zdravstvenih storitev skladno s potrebami prebivalcev. Od zdravstvene reforme torej pričakujemo, da se jasno opredeli, da moramo v Sloveniji okrepiti socialni model zdravstvenega zavarovanja, kot ga poznajo primerljive evropske države. V zadnjih nekaj letih namreč zdravstveni sistem, vključno z obveznim zdravstvenim zavarovanjem, postaja vse bolj etatistično voden strani države, brez jasnih pristojnosti in odgovornosti ostalih deležnikov v zdravstvenem sistemu. Vse to seveda slabi učinkovitost in uspešnost slovenskega zdravstvenega sistema. Zavod za zdravstveno zavarovanje je s svojim znanjem in izkušnjami vedno na voljo za prehod v modern zdravstveni sistem, kjer bo seveda v osrednjem fokusu pacient. Torej, poleg te drugačne vloge Zavoda za zdravstveno zavarovanje menimo pa, da mora zdravstvena reforma prednostno urediti tudi naslednja področja, uvesti strukturne spremembe na področju upravljanja in organizacije v zdravstvu, kjer naj bi bili v ospredju ukrepi za modernizacijo upravljanja javnih zdravstvenih zavodov, modernizacijo plačne politike v javnem sektorju, širitev digitalizacije, informacijske podpore procesom vodenja in upravljanja in seveda razvoj javne zdravstvene mreže, zlasti bolnišnic. Naslednja vsebina je izboljšanje upravljanja zdravstvenega sistema na nacionalni ravni, pri tem seveda je potrebno v ospredje postaviti predvsem izboljšanje strateškega načrtovanja, še posebej načrtovanja kadrovskih virov in zdravstvenih zmogljivosti na primarni, sekundarni in tercijarni ravni,
pa seveda tudi ureditev sistema vrednotenja, uvajanja in upuščanja določenih zdravstvenih tehnologij. Za dolgoročno vzdržnost zdravstvenega sistema in izboljšanje javnofinančnih virov za zdravstvo so prav tako potrebni ukrepi. Pri tem moramo ponovno izpostaviti to tako imenovano proračunsko varovalko, ki bi tudi Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije zagotovila blažitev posledic nihanj v gospodarstvu, posledic demografskih vplivov, pa tudi posledic različnih političnih odločitev ali zakonskih sprememb, za katere pa zakonodajalec v zadnjem času ne zagotavlja finančnega kritja. In še ena stvar, uvesti moramo medsektorske novosti za prilagajanje razmeram dolgožive družbe in v tem kontekstu v spredju postaviti ukrepe na področju obvladovanja zdravstvenega absentizma in seveda tudi krepitve promocija zdravja na delovnem mestu. Torej, cilji reforme bi želeli, da so predvsem usmerjeni v izboljšanje dostopnosti do družinskega zdravnika in nasploh krepitvi primarne ravni zdravstvene dejavnosti in seveda izboljšanje dostopnosti na sekundarni in terciarni ravni ter vodenje čakalnih dob in čakalnih seznamov, kjer imamo še kar nekaj izzivov. In seveda učinkovitejša izraba javnih zdravstvenih zmogljivosti, kot smo rekli, kadri, prostor, oprema. Dejstvo je, da se reforma ne more usmeriti izključno na en deležnika v zdravstvenem sistemu, ampak poleg reforme Zavoda za zdravstveno zavarovanje je tu potrebno vključiti tudi parcialno vse ključne akterje pri izvajalcih, ki so vezani na upravljanje, vodenje, nagrajevanje in podobno. Tako da tole morda za uvod. Hvala lepa generalni direktorci, verjamem, da imate še kakšno dodatno vprašanje. Z naše strani bil to pogled, na kratko izvolite po vrsti, bomo šli najprej gospod. V vsakem primeru takšne in podobne očitke odločno zavračamo, kajti Zavod za zdravstveno zavarovanje je, ocenjujemo, najbolj nadzirana inštitucija v Sloveniji, ki jo vsako leto revidira Računsko sodišče. Ravno danes sem v Državnem zboru predstavila revizijsko poročilo za leto 2020, kjer smo ponovno dobili, kot že mnogo let doslej, pozitivno mnenje na računovodske izkaze in ni bilo negativnega mnenja na pravilnost poslovanja, kar pomeni, da Zavod za zdravstveno zavarovanje je nadziran, je preverjan in posluje skladno z veljavno zakonodajo. Za nameček bilo je na tej konkretni komisiji za nadzor javnih financ izraženo tudi pohvala in na račun Zavoda za zdravstveno zavarovanje in poslovanja glede na to, da je pač rezultat Računskega sodišča ponovno ugoden. Zavzemamo pa se seveda za več nadzora na strani drugih deležnikov v zdravstvenem sistemu, na primer bolnišnic, kjer se dejansko nabavlja material, oprema in se
plačujejo zdravstveni delavci. Glede na to, da Zavod za zdravstveno zavarovanje te transfere do izvajalcev izvaja skladno z vsakoletnim splošnim dogovorom, kjer vlada opredeli višino teh transferov, ne moremo oziroma ni naša pristojnost pa kontrolirati namenske porabe teh sredstev pri izvajalcih, kar za primer model estonskega zavoda za zdravstveno zavarovanje ima to vlogo, a ne? Zato bi želeli, a ne, da se morda več pozornosti usmeri tudi na porabo teh sredstev pri izvajalcih, če samo spomnim primer žilnih opornic izpred parih let, Komisija državnega zbora, vemo, kje in kako je ugotovila anomalije. Te anomalije niso bile ugotovljene napake pri zavodu, ampak pri izvajalcih zdravstvenih storitev. Gospa Brigita Ferlič, izvolite. Ferlič, kaj ima delo? Gospod Lopemenov, to ne je nadzorovano tekanje denarja, ali veste, na kaj pravzaprav bi se to lahko nanašalo, rekli ste, da ste pač najbolj nadzorovani, da morda res ne veste, pa vendar, je to ta problem, da v bistvu morda je bil narobe podučen, da so izvajalci tisti, ki bi mogli to nadzorovati, ne pa vi, in da pri izvajalcih se dogaja to ne je nadzorovano tekanje denarja, ne pri vrst. Pa morda še vprašanje, če ste videli to analizo zdravstvenega sistema na 120 straneh, ki jo je pripravilo Ministrstvo za zdravje, ste bili kakorkoli vpeti v pripravo te analize, so vas zaprosili za kakšne koli podatke glede te analize, pa morda še vprašanje, ko se omenja ta digitalizacija, tudi včeraj je bila na koalicijskem vrhu omenjena, a so sedaj zaprosili strani ministrstva za kakršnekoli podatke ali pa to izmenjavo podatkov, ki je že pred časom gospod minister Pišič Loredan omenjal, pa vi niste hoteli sodelovati pri izmenjavi teh podatkov z ministrstvom. Hvala. Hvala za vprašanje. Glede analize, ki jo je včeraj omenil predsednik vlade, mi je še nismo videli, smo pa v zadnjih tednih, ko predvidevamo, da se je ta analiza pripravljala, na Ministrstvo za zdravje praktično dnevno pošiljali različne podatke, informacije, analize, mnenja in podobno, kar pomeni, da gre za zelo, zelo običajno izmenjavo teh podatkov, tudi v obdobjih, ko se ni pripravljala ta analiza in Zavod za zdravstveno zavarovanje vsem deležnikom v tem zdravstvenem sistemu omogoča razpolaganje s temi podatki in jim jih dostavlja, kar nekaj jih imamo objavljenih na spletni strani, kar vam bomo v nadaljevanju tudi prikazali. Je pa dejstvo, da Zavod za zdravstveno zavarovanje obdeluje res gromozanske obsege podatkov. Samo nekih dogodkov v enem letu je nekaj manj kot 50 milijonov. Med njimi so tudi občutljivi osebni podatki. Naše podatkovne baze torej upravljamo in vstop do teh podatkovnih baz mora imeti pravno podlago. In res je, da je pred nekaj tedni tudi Ministrstvo za zdravje zaprosilo za dostop, pooblastila za rudarjenje po naših podatkovnih bazah, kar smo seveda z veseljem sprejeli, ker s tem bomo imeli mi manj dela, a ne? Ampak seveda zahtevali kot upravitelji varuh teh podatkov pravno podlago. Trenutno te pravne podlage ni in mislim, da jo bo ministrstvo nekak zakonsko
dejansko opredelilo. Takoj na to bodo prejeli pooblastila in tudi smo že dogovorjeni za izobraževanje, za rudarjenje v teh naših podatkovnih bazah. Nikakor ne. Nikakor ne, zaradi tega bi pa želeli v nadaljevanju pogledati tudi, katere vse podatke mi tudi javno objavljamo, tako za izvajalce zdravstvenih storitev, kot tudi za zavarovane osebe, tako da bom prosila Damjana. Hvala lepa, morda dejansko ena plastična predstavitev DNZ za sejo, mogoče imamo še najbolj ali pa največ informacijsko podprtih podatkov, ki jih potem tudi javno predstavljamo javnosti in seveda tudi zavarovancem. Predstavil vam zelo tak dva kratka primera, se pravi, eni so podatki o upravljenih zdravstvenih storitvah pri vseh izvajalcih zdravstvenih storitev, s katerimi imamo sklenjeno pogodbo, govorimo o skoraj 1800 pravnih subjektov. Skratka, za njih imamo en takle poseben portal, kot je vidno zdaj tu na ekranu in v tem razdelku imamo podatek plan in realizacija programov zdravstvenih storitev. Ne. Se pravi, po kliku na ta, na ta zavihak, trenutek, se nam pridemo na to spletno stran, nekaj metodoloških pojasnil in potem se tukaj le, pridemo recimo že do podatkov od meseca marca dalje recimo, a ne, ko smo še neke dodatne spremembe uvedli in z klikom na ta link pridemo do teh mesečnih podatkov, ki kot vidite se vsako mesečno posodabljajo plan in realizacije recimo po izvajalcih, a ne, bom kliknil tukaj le pač primer za mesec december posebej in potem za celoletno lansko leto, a ne. Po kliku na ta link pridemo do takele datoteke, kjer so našteti vseh teh 1800 izvajalcev zdravstvenih storitev, recimo tukaj le sem prikazal največjo bolnišnico v Sloveniji, se pravi UKC Maribor, UKC Ljubljana, pardon, ne, recimo posebej njihov program bolnišnične, akutne bolnišnične obravnave. Vidimo, da je ta plan v lanskem letu bil realiziran 90%. No, ne. Se pravi, tukaj vidimo, da ta bolnišnica ni dosegla zaželene ravni izvedenih operacij in želeli bi si, da te ukrepi, ki so bili najavljeni in sprejeti septembra, še niso prijeli v slovenskih bolnišnicah, so določene izjeme in to so pač zelo dobri podatki, kjer lahko tudi ministrstvo kot upravljalec bolnišnic, bolnišnice vemo, da upravlja ministrstvo za zdravje kot lastnik v imenu lastnika, pridobiva te podatke javno preko naše spletne strani. Skratka, tu imamo dejansko zelo obsežen nabor podatkov, takoj pod Ljubljano recimo imamo Kočevje, a ne. Skratka, vsaka vrstica, vidimo, da za Kočevje imamo recimo preko 40-50 vrstic, se pravi vsak program zdravstvenih storitev recimo, a ne, je prikazan v smislu kakšen obseg dela je upravljen, ali presegajo, ali ne dosegajo zadanih rezultatov. Obstajajo potem še neke druge analize in podatke, ki to potem tudi vrednostno prikazujejo. Ne? Skratka, v vsakem trenutku lahko tudi ministrstvo za zdravje ali kdorkoli med vami, vem, da imam nekatere stike za novinarji, jih tudi napotujem na te naše spletne strani, na mesečni ravni lahko spremljamo kam denar odteka, ne?